Naj oganem. Nimaš časa za gledanje tega videa, prav tako kot nimaš časa za vlaganje v svoje zdravje in dobro počutje. Ni problema, če si časa ne vzame sedaj, si ga bo tvoje telo nekoč vzelo to samo. Ravno zaradi tega ti predlagam, da zase poskrbiš že zdaj. Moje telo je narejeno za gibanje, zato vsakodnevno poskrbim, da je na mojem urniku. Kaj pa ti? Vem, da prehrana vpliva na zdravje v prihodnosti, zato izbiram le najboljše živila. Pozabi na izgovore, za druženje je vedno čas. Vzemi si čas in postani del brezplačnega projekta Malinca Lifestyle. Gre za projekt, ki bo zaznamoval leto 2020. Malinca Lifestyle je dinamičen, optimističen in zdrav. S priznanimi strokovnjaki na področju osebne rasti, motivacije, prehrane, športa in še česa, se bomo taknili tem, ki ti lahko pomagajo do pozitivnega življenja. Se lahko z vsakodnevnimi manjšimi odločitvami tudi ti ustvariš pozitiven življenjski slog. Poučne in zanimive video vsebine, blogi in nasveti se bo vsak mesec našli v tvojem e-mail nabiralniku. Brezplačno se lahko kadarkoli pridružiš na www.malinca.si, pošiljnica spremeni minus sebe ali pa najdi povezavo zgore oziroma spodaj. Pridruži se programu Malinca Lifestyle. Spremeni sebe, spremeni svet.